Živijo banda, moje ime je Klemen, gledajte kanal Moje skromno mnenje in danes bom govoril o košarki. A ste presenečeni, da nisem posnel novega videa o fuzbalu, a ne? Jaz pa znam presenetati, a? Ne, se zdaj pa res že čas, da po dolgem času spet povem kaj o kakšnemu drugemu športu. Vsem pa preden začnem z današnjim videom se moram zahvaliti za ogromno gledanost mojega zadnjega videa, ki ima na YouTubeu trenutno že več kot 800 ogledov in je trenutno moj drugi najbolj gledan video ever, je pa na zelo dobri poti, da bo mogoče postal najbolj gledan. Rad bi pa pozdravil tudi 21 novih naročnikov na mojem kanalu, tako da živijo in upam, da vam bodo moji video všeč tudi naprej. No, zdaj pa res že čas, da začnem s temo današnjega videa in sicer se bo pojutrišnjem začel zame težko pričakovani Eurobasket. In sicer bo letošnji Eurobasket malo drugačen, ker se bo naslednji igral šele čez 4 leta in ne čez 2, kot je bilo do zdaj v navadi. In sicer bo ta letošnji Eurobasket odprla prav naša reprezentanca v četrtek ob 12:30, ko se bodo pomerili s Poljaki. V skupinskem delu prvenstva pa se bodo naši srečali tudi z domačini Finci, z Grki, Islandci ter Francozi. Če gremo pogledati vsako od teh tekem posebej. Za Poljake strokovnjaki pravijo, da so lahko zelo neugodni in nevarni. In kljub temu, da je to prva tekma za naše, mislim, da od njih lahko vseeno pričakujemo zmago. S svojimi meti za 3 točke pa so za nas vedno neugodni tudi Finci, ki so zdaj za povrh še domačini. A če naši želijo razmišljati o kolajni, bodo tudi na tej tekmi morali zmagati. Najbolj pomembna tekma prvega dela prvenstva za naše pa mislim, da bo tretja tekma z Grčijo. Grki počasi postajajo kar naši rivali, saj se srečamo na praktično vsakem prvenstvu in smo tudi ponavadi zelo izenačeni. Ampak letos imajo res ogromno težav s sestavljanjem ekipe in bo manjkalo nekaj njihovih ključnih igralcev, zato bom optimistično napovedal tudi našo zmago na tretji tekmi prvenstva. Zmaga ne bi smela biti pod vprašajem na tekmi proti Islandiji, nato pa vseeno mislim, da naše čaka prvi poraz prvenstva proti Franciji. Francozi so košarkarska velesila, ki jih jaz na tem prvenstvu skupaj s Španijo postavljam v vlogo glavnih favoritov za naslov. Naši pa bi imeli z drugim mestom tako lepe možnosti za napredovanje do polfinala in kolajn. Glavno vprašanje prvenstva pa je seveda, če bo našim končno uspelo priti do tako želene medalje na evropskem prvenstvu. Po mojem mnenju, nažalost ne, ker našo reprezentanco vidim nekje na 5. ali 6. mestu. Boljše od naših mislim, da so Francija, Španija, kljub zmagi na pripravljalni tekmi Hrvaška, kljub težavam s kadrom ekipe Srbija in Litva. Glavna razloga za to pa sta predvsem obramba, ki jo trener Kokoškov sicer ves čas poudarja, a je naši igrajo le, ko se jim to zazdi, ter kratka klop. Naša prva peterka igralcev je izjemna in že dolgo časa nismo imeli toliko dobre, ampak vseeno te igralci ne bodo mogli igrati cele tekme, zato bodo igralci s klopi mogli pokazati več. Veliko ljudi se tudi ni strinjalo z naturalizacijo Randolfa, ampak jaz mislim, da je bil on izjemno pomemben člen naše reprezentance, saj zadeva meta oddaleč, je odličen v obrambi, pa še zakrpa našo luknjo na položaju krilnega centra, tako da vse čestitke našemu strokovnemu štabu, ki je končno izkoristil to sicer neumno pravilo FIBE. O tem prvenstvu mislim tudi, da se bo še dolgo govorilo, saj je to edina priložnost, da skupaj igrata najboljša košarkarja 2 generacij, in sicer Goran Dragić, ki je skozi leta dajal vse, kar je imel v svoji reprezentanci, in Luka Dončić, ki bo v prihodnosti verjetno eden najboljših košarkarjev na svetu. Ampak za kolajno bi se na tem prvenstvu naši moralo poklopiti skoraj vse, kar pa ni nemogoče, zato bomo mi seveda skupaj upali, da do tega tudi pride. Prišli pa smo tudi do konca tega videa, če vam je bil všeč, ga lajkajte, spodaj komentirajte, če vi mislite, da bodo naši prišli letos do kolajne oziroma katero mesto mislite, da bodo zasedli. Naročite se na moj YouTube kanal ali pa Facebook stran, če se še niste. Do naslednjice zapomnite, da nobeno mnenje ni napačno ali drugačno in adijo!